No, pozdrav, moje ime je Aja Boncina in danes bi vam rada predstavila v bistvu, kako z uporabo molekularnih orodij lahko preučujemo genetsko povezanost. Na ta način v bistvu podobimo pa tudi vpogled v različno prostorsko oziroma razmnoževalno ter tudi socialno vedenje. In sicer to bom predstavila na dveh lovnih vrstah, in sicer na divjem prašiču in na evropski srni. Zdaj, zakaj smo v analizo vključili tako divjega prašiča kot tudi evropsko srno? Eno od teh v bistvu razlogov je, da so obe vrsti zelo pomembni ključni vrsti kopenskih ekosistemov, pomagajo tako pri dolgoročnem ohranjanju biotske raznovrstnosti, predvsem rastlinskih vrst, pa tudi talnih organizmov, kot jih imenujemo edofauna, sodelujejo tudi pri kroženju oziroma prostorskemu premeščanju hranil tako vertikalno kot tudi horizontalno. So zelo pomembni tudi del procesa zoohorije in sta tudi zelo pomemben prehrambni vir za mnoge zveri. Ti dve vrsti sta tudi veljata za upravljalsko najbolj pomembni vrsti divjadi tako v Evropi kot tudi v Sloveniji. O tem pričajo tudi pač podatki o odvzemu v Sloveniji, če pogledamo za recimo v letu 2020 sta bila ravno srnjad in divji prašič odvzeta, najštevilčnejša odvzeta divjad v Sloveniji. Zaradi tega, ker sta v bistvu vrsti izjemno prilagodljivi, imata tudi kar precej visoko stopnjo plodnosti in relativno visoko stopnjo reproduktivnega potencijala, se njuna številčnost, predvsem v zadnjih 30 letih, povečuje ta tako številčnost kot tudi prostorska razširjenost, tako v evropskem prostoru kot tudi v Sloveniji. O tem nam tudi pričajo podatki o odvzemu po letih, ki veljajo v bistvu za dober pokazatelj številčnosti v naravnih populacij teh dveh vrst. In sicer to naraščanje številčnosti je opazno predvsem pri divjem prašiču, ki od leta 1970 se pač povečuje za približno 12,3% stopnjo na leto. O tem pričajo tudi prostorski podatki teh dveh vrst. Srnjad je namreč veljala v 19. stoletju, je bila prisotna le na nekaterih območjih Slovenije, danes pa lahko vidimo v bistvu, da poseljuje celotno površino Slovenije. To je v bistvu, ta še nazorec se pojavlja tudi pri divjem prašiču. Divji prašič pa je bil v 20. stoletju tretiran kot zelo redka žival. Po raziskavah Stergarja in Jerine pa naj bi danes poseljeval kar 73% površine Slovenije, po nekaterih napovednih modelih pa naj bi do leta 2040 poseljeval kar 98% površine celotne države in njihova populacija naj bi se v tem času kar podvojila. Seveda se posledično povečuje tudi pritisk na okolje, zato je njihovo res trajnostno in adaptivno upravljanje zelo pomembno z vidika ohranjanja zdravih kopenskih ekosistemov. Zdaj, kljub temu, da so molekularne študije imajo res izjemno spektr uporabe, pa so v bistvu te študije v Sloveniji, genetske študije, zelo redke na teh dveh vrstah. Enih od teh študij je lep primer, v bistvu so izvedli Božan in sodelavci v letu 2020, kjer so v bistvu preučevali genetsko pestrost, populacijsko strukturo ter kako v bistvu genetska pestrost vpliva na fitness populacijo oziroma na telesno maso in predvsem reproduktivni potencial te vrste. Rezultati kažejo, da so v bistvu populacije srnjadi v Sloveniji delijo na tri populacijske gruče, in sicer na južno, kraško, submediteransko, v najštevilčnejšo, osrednje slovensko, na severovzhodu države pa najdemo subpanonsko populacijsko gručo. Potrdili so pa tudi res to izjemno pomembno pozitivno korelacijo med višjo stopnjo genetske pestrosti, se pravi na nivoju osebko, se pravi višje kot je stopnja heterozigotnosti, so potrdili, da je tudi v bistvu večja telesna masa, kar je zelo pomembno za viabilnost populacije. Edina študija, ki je bila v Sloveniji molekularna izvedena na slovenskih populacijah divjega prašiča, je v bistvu nastala v okviru večje filogenetske študije,
študijo, ki so jo izvedli Veličković in sodelavci v letu 2014, in sicer na mitohondrijski DNA je temeljila. Tukaj vidimo, da so v bistvu vzeli tudi vzorce slovenskih populacij, ki naj bi jih opredelili kot predalpsko območje. Rezultati analize so v bistvu pokazali, da se populacije na Balkanu divjih prašičev delijo na osrednjo balkansko gručo, katere del so tudi slovenske populacije, ter na južno balkansko gručo, ki je pač v bistvu najbolj pestra. Vsi balkanski haplotipi se je izkazalo, da pripadajo najbolj razširjenem evrazijskem genetskem skladu, ki ga mnogi avtori imenujejo E1. Zelo zanimivo pa je bilo, da je kar 50% balkanskih haplotipov je bilo prepoznanih kot edinstvenih, se pravi, jih najdemo samo na Balkanu in nekje drugje. Te populacije podredili so, da je res balkanske populacije divjih prašičev v bistvu zelo, imajo zelo visoko genetsko pestrost v primerjavi z ostalimi evropskimi populacijami, predčemer prednači ravno naša predalpska populacija. No. Tako so tudi potrdili, da je Balkan bil zelo pomemben ledenodobni refugij v času pleistocena. Po pleistocenu so se pa v bistvu populacije iz Južnega Balkana širile tako v srednjo kot tudi proti severni Evropi, s tem, da je pa so res najbolj genetsko pestre na južnem polotoku Balkana. Zdaj v sklopu naše raziskave smo želeli za združevanje prostorskih podatkov, se pravi posameznih lokacij do zema, smo želeli združevati za molekularno študijo sorodstvenih razmerij. Pri tem pa smo želeli pridobiti vpogled v nekatere prostorske oziroma genetske značilnosti, kot recimo želeli smo opazovati disperzijske vzorce po različnih demografskih razredih, želeli smo pročiti, ali obstaja pojav več očetovstva pri teh dveh vrstah. Dodatno nas je zadivnega prašiča pa zanimalo tudi v bistvu, kakšna je ta struktura socialne organiziranosti, ki pri divjem prašiču velja za precej kompleksno. Vzorci srnjadi in divjega prašiča so bili odvzeti v lovišču oljka in sicer v sklopu rednega odvzema. Oljka se nahaja v bistvu del savinsko-kozjanskega lovsko-prevljajskega območja, tam nekje v srednjo-severno-vzhodni Evropi. V študijo pa smo vključili 61 osebkov srnjadi in 58 osebkov divjega prašiča in sicer v teh proučevanih obdobjih. To število divjega prašiča predstavlja kar 89% vseh odvzetih divjih prašičev v tem proučevanem obdobju in 73% vseh odvzetih srnjadi v tem proučevanem obdobju. Zdaj, na kratko o poteku raziskave. Pri vzorčenju so res sodelovali, je sodelovala Lovska zveza Slovenije, kar smo zelo hvaležni, no. Pri tem so odvzeli 2 do 3 grama mišičnega tkiva pri odvzemu, so ocenili tudi starost ter zapisali nekatere atributne podatke posameznih oseb, ko so pravno natančne lokacije, čas odvzema, telesno maso in tudi zdravstveno stanje osebko. Potem smo v bistvu vzorce izolirali z omenjenim tem kitom in sicer po pač navodilih proizvajalca. Sledilo je pomnoževanje za verižno reakcijo s polimerazo, pri čemer smo pomnoževali 13 neutralnih mikrosatelitnih lokusov, seveda posebej za divjega prašiča 13 in posebej za evropsko srno 13. Te lokuse smo združili v tri skupine na podlagi njihovih lastnosti, te pa smo v bistvu pod specifičnimi pogoji individualno pomnoževali. Sledila je fragmentna analiza in na koncu smo pa izvedli tudi analizo sorodstvenih razmeri, ki so nekoliko razlikovala pri vrstah. Pri srnjadi smo predvsem upravili starševsko analizo v programu CERVUS. Pri divjem prašiču smo pa želeli pridobiti pogled tudi v osko sorodstveno razmerje, kakor je pol bratsko, pol sestrstvo, da bi v bistvu pridobili tudi v pogled v strukturo socialnih skupin, ter tudi v bistvu nasplošno, da bi dobili malo bolj podrobne informacije o sorodstvenih razmerjih, kar nam to pač omogoča preučevanje sorodstvenih oziroma socialnih skupin.
Tukaj so prikazane starševska analiza srnjadi, pri čemer rdeča puščica pač prikazuje materinsko povezavo, modra puščica pa očetovsko povezavo. Iz slike lahko vidimo, ne, da je večina mladičev bilo odvzetih v neposredni bližini njihove identificirane matere, kar je v bistvu značilno za srnjad, da si mladiči v prvem letu in starosti povsem delijo življenjske okoliše z njihovimi materami. Po obdobju enega leta se pa pogosto, predvsem mlajščaki, to so v bistvu enoletni srnjaki, lahko odpravijo na natalno disperzijo, se pravi, da iščejo svoje nove teritorije, ki so ponavadi lahko tudi stran od starševskih teritorij. Recimo, to je en primer tukaj. Opazili smo, da je tudi večina enoletnih srnjakov bila daleč stran od svojih identificiranih očetov, se pravi, odvzetih stran tukaj in tukaj, recimo. To nam priča, to je značilno, v bistvu, to govori o razmnoževalnem teritorialnem vedenju srnjadi. Namreč srnjaki v času spomladi lahko aktivno branijo svoje teritorije in so lahko tudi agresivni do ostalih srnjakov, se pravi, gre za razmnoževalno, v bistvu, konkurenco, no. Zato se v bistvu lanščaki pogosto odseljujejo daleč stran od svojih starševskih teritorij. Če gremo naprej, tukaj je prikazana socialna organiziranost divjega prašiča, pri čemer vsaka barva prikazuje eno socialno skupino. To smo definirali v bistvu kot skupino osebkov, ki so bodisi v daljnem, bodisi v ožjem sorodstvenem odnosu. Naknadno smo v bistvu še definirali socialne enote, se pravi, živali, ki so bile odstreljene v istem, odvzete v istem prostoru, v istem času. Tako smo dobili v bistvu pogled v kompleksnost socialne organiziranosti. Recimo, tukaj lahko opazimo, da je del socialne skupine, so tudi nesorodne živali, v tem primeru recimo so mladiči zelene skupine bili odvzeti istočasno z večletno svinjo rdeče socialne skupine, se pravi, niso sorodstveno povezani, njihova mater pa je bila nekaj mesecev prej odvzeta v neposredni bližini. To priča v bistvu to zanimivo vzorec pri divjih prašičih, je, da recimo, če mladiči pride do prezgodne smrti njihove matere, se odpravijo v bistvu iskanje novi socialni skupini in so pogosto posvojeni strani ostalih svin, ki so pa pač pogosto v bistvu bolj sorodstveno povezane. V našem primeru smo identificirali tudi, ko niso bile sorodstveno povezane. Tukaj so prikazane starševske povezave pri divjem prašiču, barvne prikazujejo materinsko povezavo, črno pa očetovsko. Iz tega lahko le na kratko v bistvu rečem, ne, da glede na to, da smo na relativno majhnem območju identificirali ogromno materinskih povezav, da to res priča o visokem matriarhalnem učinku in res opazni prostorski navezanosti samic, ki imajo res tudi pogosto manjše življenjske okoliše v primerjavi s samci. Zdaj pa mogoče še res najbolj pomembni del naše raziskave je pa zajemal, tukaj imam prikazano v bistvu definirane polbratske in polsestrske vezi, ki smo jih prepoznali s črno črtkano črto. V tej preučevani populaciji smo identificirali kar 6 legel, recimo tukaj je eno, tukaj je eno, za katere smo pozitivno v bistvu potrdili njihove identificirane matere. In glede na to, da so v bistvu gre za polsestrske oziroma polbratske vezi, je edina možna razlaga, da smo v bistvu imeli v populaciji oziroma v posameznem leglu prisotne genotipe večjih očetov. To je v bistvu prvi dokaz za več očetovstva v Sloveniji pri divjih prašičah. Seveda bi pa bilo zelo zanimivo tudi raziskavo naprej izvesti. Raziskavo so financirali tukaj vsi, ki so omenjeni, in bi se jim res iskreno rada zahvalila. Zahvalila bi se pa tudi celotni laboratorijski ekipi in moji mentorici, profesor dr. Eleni Božan in sometorju, profesorju dr. Boštjanu Pokormenu ter soavtorici Lauri Jakolini. Hvala za pozornost.